Leemetovke in Leemetovci živijo. Iskanje bližnjic v življenju se nam pogosto ne izplača, vendar nekaj povsem drugega pa so jezikovne bližnjice. Ampak tudi z uporabo teh moramo biti zelo pazljivi. Naprimer, če uradni dopis zaključimo s kratico LP namesto z besedno zvezo lep pozdrav, je to v skladu s poslovnim bontonom žaljivo. Pazite tudi pri nagovoru, da gospa ne bo postala gos. Več o kraticah, okrajšavah in simbolih pa v novem Leemetinem blogu.